Tehnice, lepo pozdravljene v moji družbi. Zami sem Teja in za vas bom pogledala, kaj vam tarot karte napovedujejo za mesec februar 2021. Jaz sem karte že premešala, tako da bomo kar začeli. Rada bi vas samo še opozorila, da so to splošne napovedi, tako da ni nujno, da je vse namenjeno točno tebi. Spremljaj tisto, kar se poistoveti s tabo in tvojo situacijo, vse ostalo pa enostavno ignoriraj. Evo, zdaj s temi kartami bomo pogledali splošne energije za cel mesec in za vsak teden posebej. Za cel mesec imate splošno energijo devetico kelihov. Torej, videti je tle neko izpolnjenje želja, obilje, veselje, sreča, praznovanje. Zelo lep mesec vas čaka. Prvi teden imamo štirko novcev. Prvi teden bo nekako videti bolj, da se boste nekako osredotočili na to, kar že imate. Bomo še pogledali bolj natančno. V drugem tednu imamo devetico mečev. Drugi teden bo malček bolj tak, predajali se boste mogoče strahovom in dvomom, bomo videli. V tretjem tednu imamo karto Luna. Tukaj bodo potem te strahovi in dvomi prišli nekako na površje in potrebno se bo z njimi soočiti. In v četrtem tednu kot splošno energijo imamo trojko novcev. To pa teden, ki bo bolj usmerjen v delo, v akcijo. Okej, zdaj s temi kartami bomo pogledali konkretne dogodke. Najprej eden izmed, najbolj pomemben dogodek v mesecu je prikazan z karto sedmica, kočija, spodaj pa imamo še enkrat luno. S temi kartami pa bomo pogledali lekcije. In splošna lekcija za mesec februar je vitez palic. Okej. Okej, tako zdaj v splošnem februar izgleda kot nek mesec, ko boste zagnano hiteli proti svojim ciljem. Tukaj videti dosti akcije, dosti nekih konkretnih dogodkov in v bistvu bolj fokus na vaš cilj, na vašo željo. In tukaj je potem tudi videti kot splošne energije zelo veliko zadovoljstva, uresničenih želja, tako da zagotovo vam bo na tej poti, ko se boste podali na to pot ali pač karkoli imate proti tej želji, je videti, da boste zelo fokusirani in tudi zelo uspešni pri v bistvu doseganju teh malih korakov na poti do tja. Zdaj kot lekcije imamo viteza palic in tukaj bi rekla, da je vaša lekcija, da nekako da se nekako osredotočite na te vaše strasti, na nekaj, kar v vas nekako, kar vam dvigne energijo, kar vas razživi, kar vas nekako, ne vem, nekako, da vas, ne vem, zaenkrat ne najdem še neke prave besede, bomo videli potem na koncu. Poglejmo prvi teden. Kot splošno karto sta rekla tukaj štirko novcev in ta karta nekako predstavlja, ko v bistvu se osredotočiš na tisto, kar imaš in nekako mogoče malček preveč zadržuješ zase. Čeprav tukaj na tej karti nekako kaže, da boste kot pokazali nek vaš skriti zaklad, mogoče recimo to bi lahko bilo kot nek skriti talent se bo razkril v vas ali pa imate že kakšno tako, ne vem, recimo kakšen hobi ali pa kaj takega, kakšen produkt in ga boste nekako razkrili svetu. Zdaj kot karte dogodkov imamo cesarico, as palic in karto hudič. Zelo dosti znamenj je imelo tukaj v prvem tednu karto hudič, to je prav zanimivo, tako da izgleda, da bo prvi teden februarja nekako tak karmičen, ko bomo razčiščevali neke karme, torej neke stvari iz preteklosti, ki jih pri sebi čustveno nismo razrešili, se bo v tem prvem tednu februarja izgleda pojavljali v naših življenjih in nas nekako opozarjali, da imamo še v sebi neke skrite blokade, skrita negativna prepričanja, ki jih moramo odpraviti. In kot dogodki je videti cesarica. Torej, cesarica predstavlja, to je karta obilja, karta, ko v bistvu dosežeš že neko tako stopnjo razvoja, pač karkoli to je lahko razvoj odnosa, razvoj neke poslovne poti, razvoj neke želje, kaj takega. Se pravi, ko prideš do neke stopnje razvoja, ko vidiš, da to, v kar si vlagal energijo, da zdaj začenja
kazati neke rezultate. In potem tukaj vidiš to, mislim, čutiš to svoje obilje, veš, da si nekaj naredil, da si nekaj že ustvaril in da še dosti tega pride, dosti rezultatov v bistvu iz tega. Zdaj v bistvu recimo za odnose bi to pomenilo, da boste v odnosih zelo zadovoljni, čutili boste, da vaš odnos lepo uspeva, da se nadgrajuje, da je v njem neka stabilnost, da je ta odnos nekega udobja. Enako velja za finance, za poslovno pot, pač karkoli imate tukaj trenutno nekako izpostavljeno v življenju. Zdaj as palic in hudič tukaj nakazujete na nek dogodek, tle se lahko pojavi neka priložnost pri vas tehnicah, neka taka zanimiva, mogoče ne bi rekla ideja, ampak bolj kot neka strast, da se bo v vas prebudila, nek nov zagon boste tukaj nekako spoznali, našli ali kaj takega in ta dogodek vas bo pripeljal do tega karmičnega dogodka, se pravi do neke izkušnje, ki jo prikazuje ta hudič. Torej, prišli boste do neke situacije, ko nekako se boste počutili omejene. Mogoče, recimo, boste dobili neko idejo in potem že boste zagnano stopili proti tej ideji, potem pa recimo čez nekaj dni boste spoznali, da, ne vem, boste dobili ne vem, recimo prebrali kakšen članek o neki podobni ideji, ki se ni šla, ali pa recimo, ne vem, kot da boste nekako izgubili to moč in nekako boste se spraševali, če je to neka, če je to možnost, da sploh uspete na tej poti ali ne. Poglejmo, kaj so lekcije in bomo tako ugotovili malo več podrobnosti. Lekcije imamo štirico mečev in kolo usode. Tudi kolo usode ima dosti znamenj na tem mestu. Tako da izgleda, da bo tukaj res v prvem tednu februarja nek tak zanimiv preobrat v naših življenjih. Zdaj, lekcija tukaj je tehnica, da se znate sprostiti, da se znate v bistvu ustaviti mogoče, ne toliko hiteti proti ciljem. Tukaj bo verjetno ta priložnost, ko se bo pojavila, bo verjetno treba malček razmisliti in ni dobro, da mogoče hitite proti njej. Se pa v vsakem primeru tukaj zgodi nek pomemben preobrat. In to karto bi si jaz razlagala kot, da ta situacija, ki bo prišla kot neka karmična situacija, če jo boste uspeli premagati in če ne boste dovolili, da vas ta situacija kakorkoli ustavlja na vaši poti ali pa potlača ali karkoli, se zna zgoditi ena taka velika pozitivna sprememba v vaših življenjih. Čeprav tle v drugem tednu imamo zdaj devetico mečev, kar je zanimivo, to pomeni, da bodo prihajali na plano neki dvomi in skrbi in zelo možno, da je to povezano s to karmično situacijo. Se pravi, v drugem tednu februarja boste to tehnice razreševali. Dajmo pa pogledati, kaj so točni dogodki. Imamo devetico kelihov obrnjeno, imamo trojko palic in imamo petico novcev. Zdaj, devetico kelihov smo imeli že tukaj, ampak tukaj imamo zdaj v drugem tednu, ne vem, če se vidi, v drugem tednu je narobe obrnjena. Bom še takole pokazala, če vas zanima. Torej, tukaj je videti, kot da boste nekako v bistvu izgubili upanje v to vašo željo. Se pravi, ta pot, ki se vam bo tukaj pojavila, neka taka zanimiva energija, neka nova strast, se potem pojavi tukaj nek problem. Se pravi, ne problem, ampak neka ovira, navidezna ovira je pravzaprav, ki vam bo očitno, vam bo dala občutek, da ne morete doseči teh ciljev in sanj. Zato se bodo potem te vaši dvomi nekako prebujali, prihajali na površje. Ampak nekako videti, da pol boste vseeno tehnice nekako uspele narediti tisti korak in se boste podali na to pot. Sicer ne bo še pravi čas za akcijo, ampak nekako boste pri sebi se odločili, da ok, boste vseeno poskusili s tem, pač karkoli bo. In boste počakali na to vašo priložnost, na tisti pravi korak. Ampak ta pravi korak se ne bo zgodil tako hitro, kot kaže tukaj. Boste kar čakali nekaj dni na tisti pravi trenutek ali pa pač odvisno, kaj je pri vas, ne. Lahko čakate, da se nekaj zgodi, lahko čakate, da nekdo pride, lahko čakate, da dobite neko sporočilo ali pa da dobite neko potrditev. Se pravi, tukaj tega ne bo še tako kmalu.
to, kar čakate, to ne bo še tako kmalu prišlo. Poglejmo lekcije. Mi imamo tukaj as palic in dvojka, dvojka novcev. Se pravi, vaša lekcija je tukaj, da prepoznate ta as palic, ki smo ga imeli v prvem tednu. Da prepoznate to priložnost in da se odločite za njo. Kljub vsem dvomom, to je vaša lekcija. S tem se morate soočiti in na tak način boste potem tudi premagali to karmo in jo v bistvu zaključili. In potem naslednja lekcija, prav zanimivo je ta pogled. Naslednja lekcija imamo dvojko novcev, kar bi rekla, da je to točno ta problem tukaj. Vi se boste tehnice potem odločili za ta korak, boste zbrali pogum, ampak potem se kar nič ne bo zgodilo. In bojo tisti dvomi, sem naredil prav, nisem naredil prav, grem reči nazaj, ali bi šel reči naprej, ali bi reči počakal, ali kaj. In to prikazuje ta karta lekcije. Torej, to boste kolebali nekako med tem, ali ja, ali ne, ali iti, ali ne iti. In vaša lekcija je, da ostanete na tej poti, tudi če v bistvu deluje zelo tako nesigurno. Vaša lekcija je to zato, ker se boste potem s tem znebili karme. In tukaj vam že v bistvu ta karta to vse potrjuje, ker je karta Luna v bistvu dvigne na plano vse te naše strahove in dvome. Zgodijo se take situacije, ko nas potem dejansko v bistvu, recimo, če se v prvem tednu odločiš za neko poslovno pot ali pa za neko osebo, se pravi kot ljubezenski odnos, potem v drugem tednu bojo recimo neke take, če se odločiš za osebo, bo tako delovala, kot da je zainteresirana, pa ni zainteresirana, pa je, pa ni, tako te bo puščala v dvomih. Potem pa se v tretjem tednu zgodi recimo, da najdeš, da si s to osebo in slučajno ujameš neko sporočilo na telefonu in začneš dvomiti v to, če bi bila ta oseba zate ali ne, recimo. Na tak način, isto za poslovno pot, ne, če se odločiš za neko poslovno pot, potem v drugem tednu, ne vem, mogoče razmišljaš, koliko bo to stalo, če imaš dovolj dovolj financ, da lahko greš v to ali ne, in potem recimo ne boste vedeli, ne, bolj pa v tretjem tednu se pa zgodi nekaj takega, da ne vem, dobiš recimo malo večjo položnico, ki je nisi pričakoval, in kako se boš zdaj znašel v tej situaciji. Dajmo pogledati, kaj točno se bo dogajalo. Imamo sedmico palic, petico palic obrnjeno in pravico obrnjeno. Pravica je vaša karta tehnice. In ja, jaz le vidim v bistvu točno to, ne. Tukaj tehnice, vi se boste potem borile. Ko se boste enkrat le odločili za to pot, tudi če ne bo se nekako išlo tako, kot pričakujete, boste vseeno ostali na tej poti. Ampak tle bojo prišli točno taki dogodki, kot sem prej rekla. Nekaj se bo zgodilo, ko boste mogli tehnice pokazati vaše meje, kje so vaše meje, ali pa mogli boste dvigniti glas mogoče in povedati točno, kaj si mislite, oziroma tako, pač na nek način se postaviti zase in povedati pač te misli, ki vas obremenjujejo. Ne jih potlačiti, ne jih ignorirati. In recimo ta karta obrnjena narobe, petica palic. Petica palic je karta konfliktov, ko v bistvu so neki nesmiselni konflikti in kadar je obrnjena narobe, predstavlja v bistvu konec teh konfliktov. Tako da recimo, zdaj to bi bilo tam nekje 20. februarja, boste tukaj nekako boste v teh zaključevanjih te karme, ne. In zdaj ta tehnica nakazuje v bistvu, je točno karta karme, kadar se v bistvu karma izniči, ko je pravica zadoščena, ali pa kako bi rekla. Torej, zdaj je obrnjena narobe, zato ker tukaj nekatere tehnice seveda boste dovolj pogumne, da boste šli na to pot, nekatere pa se boste vrnili nazaj in ne boste te karme dokončale. In tukaj bo potem v bistvu ta karta, če ne narediš tega koraka in tega poguma, na koncu v bistvu nekako nekaj izgubiš, ne. Pač tako je nekako vedno v življenju. Če pa v bistvu si pogumen in greš naprej, pač moraš iti skozi tisto, recimo, blato, ampak pol, ko se pa enkrat prebiješ čez, pa v bistvu dobiš nagrado, ne, te na nek način vesolje nagradi. Okej. Ja, to je vse, kar bi povedala, dajmo pogledati še lekcije. Evo, tukaj imamo petico palic ponovno in sedmico kelihov.
Se pravi, ta... moram malo piti vode. Ta petica palic tukaj nakazuje na to, da je v bistvu to vaša lekcija. Ta konflikt ali pa ta neka izkušnja, ki bo prišla v vaše življenje, to je dejansko vaša lekcija, ki jo morate premagati. Morate se z njo soočiti in jo premagati. Sedmica kelihov pa tukaj v bistvu nakazuje na lekcijo, da ko imaš dosti nekih odločitev, dosti nekih možnih izbir, kako bi v bistvu nek problem razrešil, imaš več možnih poti in tukaj bo pomembno, da se odločite za tisto pravo. To bo vaša lekcija. In kot vidim tukaj po tej karti splošnih energij, v bistvu boste v 4. tednu, torej v zadnjem tednu februarja, boste že nekako splavali ven iz tega blata tehtnice in boste nekako se lotile naprej tega vašega, pač teh vaših korakov proti cilju. Poglejmo dogodke, tukaj imamo dvojko kelihov, imamo paža viteza novcev in imamo petico kelihov narobe obrnjeno. Evo, definitivno bo to, recimo, tehtnice, tiste, ki boste uspele premagati se soočiti s tem izzivom, vas čaka nekaj lepega, ne. Se pravi, iz pravice pridemo v bistvu to združevanje. Združevanje dveh oseb, združevanje vas združevanje s tvojo, ne vem, željo ali pa združitev z nekim podjetjem, to pomeni neko zaposlitev recimo, ali pa sodelovanje z nekim poslovnim partnerjem. In marsikatero tehtnico čaka tudi tukaj ena lepa nagrada. Vitez novcev ponavadi prikazuje neko osebo, ki prinese neke vrste pomoči, recimo lahko je finančna pomoč, lahko je recimo čisto pomoč kot fizična, da ti nekaj pomaga ustvariti ali kaj takega. In to bo nekaj lepega in nepričakovanega, zato ker imamo v bistvu obrnjeno karto tako, da vitez prihaja iz prihodnosti. To pomeni, da bo nekaj nepričakovanega. Hkrati pa ta petica kelihov tukaj. Tukaj se lahko zgodi tehtnice, da se boste pol preveč ozirali na negativno. Na nekaj negativnega. Dajmo pogledati lekcije, pa bo mogoče bolj jasno. Tukaj imamo trojko palic in ponovno imamo luno. To mi ne uspe razbrati, kaj bi lahko bila ta petica kelihov, ampak definitivno gre tukaj za neko obžalovanje, čeprav je lahko tudi konec nekega obžalovanja, ker je narobe obrnjena. Ne vem, ampak definitivno bo to tudi na koncu februarja neka preizkušnja, zato ker imamo tukaj pri lekciji imamo karto luna. Torej, nekaj boste spet mogli premagati, ampak po mojem je to samo še neki odmev od tega, kar se bo dogajalo tukaj. Bo tako kot še neki, mogoče še kakšen tak majhen dogodek, ki vas zna presenetiti, ampak po mojem nič tako recimo drastičnega. Najbolj zanimivi tedni bojo za vas ta 2. pa 3. teden, ko se bo res dosti dogajalo. In tudi v januarju ste imeli tehtnice, tukaj se spomnim v 3. tednu dosti nekih takih zanimivih kart, stolp in take dogodke so karte nakazovale, tako da ne vem. Zanimivo. Upam, da vam je bila napoved všeč in da ste se z njo poistovetile. Predlagam, da pridete tudi sredi meseca še kdaj pogledati, zato ker potem, ko en čas že mine, potem veš, na kaj se navezujejo že te karte, si znaš ustvariti neko zgodbo v glavi in potem tudi lažje predvidiš, kaj se bo v prihodnosti zgodilo, se na te dogodke pripraviš in potem tudi pravilno na njih reagiraš. Tehtnice, upam, da je bila ta napoved všeč. Stisnite like, če vam je bila, napišite spodaj v komentarjih kakšno vprašanje, če ga imate. Vesela bom vsake donacije, z donacijami boste pomagali, da bo enkrat kvaliteta teh videov malo boljša. In to je to, se vidimo potem konec meseca z novo napovedjo za februar 2021. Čau, čau!